Спаси народ и крепни дочака та. На кодер солнце ходи, препири свита бо прегнан. Нароях, розбов сак не брак, лесосет помеяк. Нароях, розбов сак не брак, лесосет помеяк. Не брак, лесосет Najprej en lep dober večer vsem skupaj ob današnjem večeru, ko praznujemo slovenski kulturni praznik. Rekli so mi, da bodo v dvorani sami dobri ljudje, tako da sem si moral prav zapisati vse te dobre ljudi. Torej najprej spoštovani profesor dr. Miran Košuta in župan mestne občine Nova Gorica dr. Klemen Miklavič. Spoštovana poslanca državnega zbora, magister Elena Zavadlav in gospod Matjaž Nemec. Cenjeni državni svetnik, gospod Tomaž Horvat. Spoštovani državni sekretar, gospod Anton Harej. Cenjeni župani in podžupani ter predstavniki slovenskih organizacij iz sosednje Italije. Spoštovani predstavniki kulturnih društev, umetniški vodje in drugi gostje. Nocoj praznujemo slovenski kulturni praznik, praznujemo 20. obletnico točke in 65. obletnico Zveze kulturnih društev Nova Gorica. Reči moram, da smo zelo uspešni in to po zaslugi krajanov mestne občine Nova Gorica, naših društev, dobre ekipe, na Zvezi kulturnih društev imamo res dobre 4 delavke, z roko v roki delamo tudi z javnim skladom območna izpostava iz Nove Gorice. Da smo dobri, sem ponosen, naj mi bo dovoljeno, da rečem, da je Zveza kulturnih društev Nova Gorica med najbolj uspešnimi v Sloveniji. Ne morem pa mimo dejstva, da smo takšni, gre velika zasluga tudi mestni občini Nova Gorica, ki nas zelo podpira. Imamo dobra društva, ki delajo na celo profesionalni ravni, imamo mentorje, ki so profesionalci, tako da sem optimist in sem prepričan, da bomo še tako uspešni naprej. Sedaj pa na oder vabim gospoda župana dr. Klemna Miklaviča, za njim pa gospoda slavnostnega govornika, profesor dr. Mirana Košuto. Hvala lepa. Spoštovani visoki gostje, danes imamo med nami tudi cenjenega župana Gorice, s katerim imamo veliko skupnih projektov, še več pa namer v prihodnosti. Spoštovane občanke, spoštovani občani mestne občine Nova Gorica. Moj predhodnik, predsednik Zveze kulturnih društev, je rekel, da je danes veliko imenitnih ljudi. Jaz sem predvsem vesel, da to druženje kljub posebnim časom ni pri nas nikoli prav zares ugasnilo in tudi to, da smo danes skupaj ob kulturni prireditvi, je znak, da smo skupnost, da iščemo druženje, da iščemo tisto, kar nas povezuje in kar nas dela neko više razvito skupnost. In vsaka skupnost, ki da kaj nase, ima vezni člen, to je kultura. Slovenija je mlada država, mlada demokracija. Letos bomo imeli posebno leto, kar se tiče
demokracije zasleduje tudi neke starejše zglede. In moram reči, da ko sem se pripravljal na to prireditev, sem malo pogledal proračune, kultura različno pomeni kot beseda v različnih skupnostih, v različnih državah evropskih. To se odraža tudi na proračunu. Recimo države, kot so Francija, kot so Italija, tam beseda kultura zveni zelo močno, je zelo močno usidrana v normah in vrednotah skupnosti. To se odraža tudi v njihovih izdatkih za kulturo. Meni se včasih zdi, tako kot opazujem, ker pač že več časa spremljam javne zadeve, razprave v javni sferi, da so pri nas neke druge teme bolj v spredju, recimo gospodarstvo, podjetništvo, podobno kot v germanskem svetu ali pa kot v srednjem evropskem svetu. Ampak verjamem in tudi videti je trend, da vse bolj kot zrela zoreča in vedno bolj zrela demokracija, tudi mi vidimo kulturo v nekem središču. Naša goriška skupnost zagotovo. Ni naključje, da smo letos izbrali prav Zvezo kulturnih društev kot glavnega organizatorja in tistega, ki prispeva vsebino današnjega kulturnega praznika. Kajti kulturo tvorijo predvsem ljudje in to tudi mali ljudje. Profesionalizem je odraz neke institucionalne zavesti, vendar tisto pravo ustvarjanje, na katerem temelji naša skupnost in kultura naše skupnosti, prihaja od ustvarjalnih ljudi, posameznikov, tistih, ki cenijo druženje, ki cenijo skupnost. Zato me ni strah, da bo pri nas na dnevnem redu v prihodnosti, v naslednjem letu, pa tudi naprej, kultura. Kultura je tudi tisto, kar od česar si v naslednjih letih lahko največ obetamo v smislu rasti. Rasti našega mesta skupaj z Gorico, rasti naše regije, ki se ne konča na meji, ki dobiva spet podobo nekoč mirne, prosperajoče regije. Naj bo kultura tisto, kar nas vodi in postanimo prepoznavni kraj, prepoznavno mesto, prepoznavna občina, prepoznavna regija prav po kulturi. Hvala. Stara kultura si v novo življenje. Z dvignjeno glavo korakaj v nov čas. Tako sem pred natanko 13 leti navdušeno sklenil svoj slavnostni govor med proslavo ob slovenskem kulturnem prazniku na Novogoriškem odru z bodrilno melodijo Simonitijeve primorske himne v srcu in mislijo na nov, svetli čas, ki bo po stoletjih nacionalne teme, trpljenja, hlapčevstva in upora presijal našo kulturo v končno svobodni, samostojni Sloveniji sredi razširjene, združene, po šengenskem izpuhtenju zapornic tudi brezmejne Evrope. In nov čas je prišel. Le da povsem drugačen od pričakovanega. Do pičice podoben onemu, ki ga je v svoji polnoletnosti verzno izportretiral Janez Menard. Bile so svetle sanje in prešle. Zdaj je življenje takšno, kakor je. A kakšno je danes to slovensko bitje in žitje? Deloma kot smo ga sami izglinili. Toda še največ takšno, kot ga je do nas izpenil Kosovelov strašno odprt ocean sveta. Preplavni valovi njegove parlamentarne demokracije, kapitalističnega neoliberizma, vsepovsodne spletnosti, so treščili pod Triglav šampanjsko peno večje svobode,
gmotnega blagostanja, tehnološkega napredka, a tudi trpko sol družbenih krivic, nastežajnega razprtja socialnih škarij med bogatimi in revnimi, prekarnega dela, naraščajoče brezposelnosti, okoljskega onesnaževanja, globalnega segrevanja, krutih selitev in še in še in še. K čemu vse smo Slovenci, kot vselej opičje hlastajoči za najslabšim od tujega, primaknili še lastne v domačem zelniku na senčni strani Alp pridelane cvetke. Prekomerno strankarsko prepirljivost, razdrobljenost, zdraharstvo, bolestno razklanost na bele in rdeče, strice iz ospredja in ozadja, obsesivno prištevanje kosti, slonovsko birokratizacijo države, fanatično čaščenje malikov profita, uspešnosti, rentabilnosti, takojšnje unovčljivosti in zato posledično uničevanje duhovnih vrednot, kulture, družbene etike, solidarnosti, humanizma. Danes, ko se kulturni evro bolj in bolj tanša v cent, drobiš miloščino razen v Novi Gorici, je treba sredi Slovenije zato kolesariti v bran najosnovnejših državljanskih pravic. Danes zaleže beseda knjiga nekdaj čislanih pesnikov ali pisateljev manj kakor twitterski čivk starlete o lastni pričeski. Danes si Worldwide English vse bolj prisvaja študijske programe, tečaje, strokovne revije slovenskih univerz, materinščina pa kafroma puhti iz programskih orodij kompjuterskih korporacij. Še več, mrknila je že na spletni strani mednarodnega hotela v samem srcu prestolne Ljubljane v posmeh vsem resornim ministrstvom, inšpektoratom, zakonu o njeni javni rabi ali ustavi sami. Žalostno, da postaja sredi raztrobentano suverene Slovenije in na videz enakopravne Evrope tretjega tisočletja iz dneva v dan bolj aktualen opomin, ki ga je bralcem kmetijskih in rokodelskih novic iz pesni daljnega 1845. Pozabljen Jovan Vesel Koseski. Kdor zaničuje se sam, podlaga je tujčevi peti. In kot bi ne bila mera dovolj zvrhana, dve letje bo, kar se je vsemu omenjenemu pridružil še zdravje in življenja ogrožujoči virus, ki ni le sanitarno ali gospodarsko zlo, ampak ob mnogočem tudi nevaren smrtni pogrom nad kulturo, zlasti nad njeno vidno prireditveno pojavnostjo. Od zelenih potrdil do brisov, od termoskenerjev do mask in obvezne razdalje, če dalje več je zaprek med kulturnimi poustvarjalci in občinstvom, če dalje teže je zahajati v prostore, kjer se kultura živo dela in dogaja, kjer njene katarzične estetske presežnosti ne izčara navdihneni posameznik sredi samotne tihote zaklenjene sobe, ampak jo lahko rojeva le družno, empatično, kolektivno čustvovanje istobitje mnogih src. Na koncertu, gledališki ali plesni predstavi pred filmskim platnom. Res, pandemija bi utegnila postati človeku usodna, ker pospešuje prek računalniškega nadomeščanja realnosti z virtualnostjo njegovo atomizacijo, osamljanje v anonimni IP naslov, v obvladljivega spletnega potrošnika, razgrajevaje tako njegovo družbeno in družabno bistvo, skupinski srž njegove človeškosti. Tako je zdaj potrebno novo humanistično odporništvo, človekoljubna partizanščina, ki jo lahko zdravstvom in cepivi ob strani še najučinkoviteje udejanja prav kultura. Tem bolj tista, ki ne domuje v samotnih tihotah zaklenjenih sob, ampak med ljudmi, na terenu, kot je bilo nekoč slišati, sredi živega življenja, nepoklicna, ljubiteljska, ljudska kultura. In Nova Gorica se na zemljevid te kulture, predvsem ljubiteljske, danes vpisuje kot
prestolno mesto. Tu ste lani praznovali častitljivo polokroglo 65-letnico Krajevne zveze kulturnih društev, ki je v tem dolgem, burnem času nudila, kot je brati v izčrpnem zborniku Vesela Goriška, zaščitniški krov pol tretji stotici domačih organizacij, zborov, ansamblov, krožkov in drugih skupinskih sotvorcev področne glasbene, literarne, likovne, gledališke, oblikovne, plesne in še mnogo katere umetniške ustvarjalnosti. Vselej, kakor prispodobno prišepetava nebesno celoviti, nedeljivi naslov današnjega večera, tudi z izjemnim posluhom za kulturno drugačnost bližnjega, za soseda krajana, od Makedonca do Furlana, od Srba do čezmejnega slovenskega rojaka v Benečiji, na Goriškem ali Tržaškem. Tu ste prav tako lani obeležili okroglo 20-letnico odprtja prenovljenih prostorov Točka na ulici Gradnikove brigade, kjer si v vrvežu kulturnih srečevanj vse skozi čez generacijsko podajata roki tradicija in avantgarda, žlahtna ljudskost in eksperimentalna komornost, danes in jutri. Tu se prav na slovenski kulturni praznik obeta še tretji, sicer ne okrogli, a nič manj pomenljivi jubilej. 42-letnica delovanja kulturnega doma Nova Gorica, prireditveno temeljnega gradnika bogate kulturne podobe Gregorčičeve in Gradnikove domovine. In tej čarni v vinograde razsejani deželi, ki verzni portret njenega priznanega medanskega sinu postavlja nasproti v soncu morje, sivi kras, ravan furlansko, soče, zlati pas in daleč za hrbet dva velikana, Triglav in Krn, temu po Gregorčičevo dolinskem raju zaradi naskiciranega prelestja ljubiteljske in poklicne ustvarjalnosti, se z naglimi časovnimi koraki bliža zdaj nov, epohalni izziv. Postati leta 2025 roko v roki s sosednjo Gorico evropska prestolnica kulture. Priložnost in odgovornost, da se ti zatresejo tla pod nogami. Kaj ti nikoli, kakor danes, ko se globalistični imperializem polašča duš in teles, ko je virusna kuga kopernikansko sprevrgla svet, okolje, navade, da ne bo življenje nikdar več tako, kot je bilo, ko se v bosanski ali ukrajinski bližini oglašajo vojni bobni, ko preti planetu neizogibna splošna kriza, vselejšnji preludi krvavega gorja, ni Evropa bolj potrebovala kulture, njene razumne, strpne, empatične, upapolne besede in stvarnih zgledov miroljubja, sodelovanja, sožitja njenih simbolnih kulturnih prestolnic. Tudi, če ne predvsem, bodoče skupne Gorice. Zato ni pomembno, kje bo stal ali koliko nadstropi štev načrtovani epicenter. Niti kakšni ognjemeti bodo ovekovečili padec ograj med mestoma, ki jo resnici na ljubo nikoli ni delil nepreplezljivi berlinski zid. Zato ni bistvena, prireditvena, gmotna, stvarna, temveč duhovna, intimna, etična razsežnost tega evropskega kulturnega prestolništva. Pomembno je, da se še pred 2025. Od tu iz nove skupne Gorice razdiši prek vzajemnega spoštovanja in enakopravnega sodelovanja med sosedi opoj tvorne, simbiotične medkulturnosti namesto fasadnega nadiha zgolj usporedne večkulturnosti. Pomembno je, da se prav tu, na razvodju romanskega, germanskega in slovanskega, porodi v srcu Evrope humanistično odporništvo zoper vsakršno razčlovečenje človeka, naj si bo virusno, gospodarsko ali tehnološko. Za obstoj in razvoj slovenske države in naroda, za naš skupen domovinski jutri, ne glede na meje,
pa je še posebej pomembno, da od tu znova uskresne zavest o identitetni središčnosti Cankarjeve bele krizanteme, danes teptane pepelkarske kulture. Pomembno je, da se Slovencem, Evropi in svetu razleže v odmev prav od tod iz Nove Gorice nova govorica, da prižge to čezmejno mesto bevkovsko iskro upora, ki bo skulturno, etično renesanso naposled le prerodila evropskega slehernika v kosovelovega novega človeka. Saj bo samo zaradi kulture tudi v rajsko mili deželi pod Krnom na primorskem koncu celinske zemlje bodoče življenje lahko takšno, kakršnega je izsanjal Srečko. Naše, slovensko, sodobno, evropsko in večno. Želim ti na obraz narisati nasmeh in da bi bil tvoj dan boljši, da bi doživel kakšen uspeh in da bi bil nečem najboljši. Želim ti, da vse, kar je slabo, pozabiš, da te ne ujame glavobola zanka, da ti sreče in veselja ne zmanjka in da ti vsak da, kaj rabiš. Želim, da se danes samo smeješ, i sa tobom svi oko tebe, da druge ljubavlju greješ i da ne misliš samo na sebe. Želim da ti ovo bude divan dan, iako ti nije rođendan. Neka bude lep kao san i neka bude presrećan. Moj cilj je bio da ti ulepšam dan. Nadam se da sam uspela i da će biti kao odsanjan, kao u mašti anđela. Ljubiteljska kultura je zelo balzamična in ne nazadnje je prav ljubiteljska kultura tista valilnica, tisto gnezdo, kjer se rojevajo vrhunski kadri. Ljubitelji niso samo nek del prostočasne dejavnosti, da je to dejansko življenje. Ta kultura je v bistvu zibelka slovenske pesmi, slovenske nadaljnega razvoja glasbe. Vidiš, da ti odpira ta svet
ljubiteljske kulture eno neizmerno svobodo tudi kot ustvarjalcev, kjer so na nek zdrav način porušene neke hierarhije, ki včasih tudi bremzajo ustvarjalnost. Ne. Ljubiteljska kultura mora živeti. Tudi partnerja sem spoznala, družino sem se ustvarila, mislim, tako naše društvo mi je tako ožigosalo moje življenje na pozitivno, da se res sprašujem, kam bi vodile moje poti, če ne bi bila del tega društva. No. To si ono vstop v nek nov svet, ki je v bistvu neko normalno življenje, neka normalna rutina, drugači ne dovoli. Ne? In, to je v bistvu privilegij. Glasba je en tak inštrument, se mi zdi, ki je poslan iz nebes. Da ti začutiš človeka, da začutiš njegovo stisko, njegovo veselje, ne žalost. Pojem že odkar pomnim, organizirano pojem, celo že od svojega 5. leta, brez prekinitve. V bistvu je to način življenja. Mi smo pač dame, vesele dame v zrelih letih že, ne? Tako da se moramo malo več vaditi, no, da dosežemo nivo, ki smo ga res dosegli, smo zadovoljne s tem. Nezadovoljne, hočemo še, ne. Je bila varianta, bomo imeli pevski zbor? Ma ne, ker pri pevskem zboru bi bila zagotovo samo ženska, tega pa nismo hoteli, smo hoteli mešano skupino. In potem padla ideja, Marija, ti imaš izpit za vodjo folklorni skupini in če bi naredili folkloro, v redu, kdaj se dobimo, v sredo. In tako je nastala folklora. Takrat sem iskala, kako bi se imenoval ta zbor. Pol mi reče en gospod, zameniti gospod Cukana, ma veš kaj, Olga, amortizacija, se ste že vsi stari, ne? Torej, prašala sem malenko Saksida in je rekla Olga, daj Slavec Cukan. To, da smo se tle družili, da smo se imeli fajn, da sem v bistvu igral tudi dosti, bom rekel, takih skladb, kot drugače jih pač ne bi, orkestrskih in tako, je bilo tisto, kar me je res potegnilo. Ravno to, da smo bili v bistvu neka skupnost povezani, je bilo to, kar me je držalo in pač me drži še zdaj. No. Ko bi rekel, en amaterski orkester, ne moreš biti, po domači rečeno, gestapovc, ne, moraš tudi malo, da se člani sprostijo, ker itak pride vsi sem zaradi veselja do glasbe, tako da nisem jih tak, da je treba zamoriti. Zadnji dve leti se kar precej pozna ta COVID situacija. Je pa zanimivo to, da zelo radi pridejo na vaje. Takoj, ko se odpre, ko gremo ven iz lockdowna, so vsi na vajah. Največja udeležba. Živ kontakt je nekaj drugega, kot je tole, to po internetu si. Je to zanimivo, ampak ne dati tistega feedbacka, ki bi ga želel, ne? In čakaš. Tako da, počakamo na boljše čase. Včasih smo se dobivali na zidku pred cirkvijo, ne? In smo si vse poklepetali in tako naprej. Danes tega ni več. Danes tipkamo po nekih čudnih zadevščinah in to nas odvrača od druževanja. In zborostvo sloni prav na druževanju. Mi imamo občutek, da je lahko premalo povezovanja in nekih skupnih projektov. Meni je to manjkalo in sem potem kasneje tudi sam nekako, bi rekel, začnil s tem. Vsak zbor živi nekako v svojem. Kikar so si različni med sabo, kikar je struktura zelo različna, ter kaj so, bom rekel, v svojem nekako sami. Včasih je pa res fajn, da se te prepletejo te različne kulturna društva z različnih področij in rata ena lepa zadeva, no. Tako da tle je prav lepo prišla do izraza tudi ta zveza kulturnih društev. Kako vidim našo organizacijo, zelo vpeto v prostor, vpeto v ta obmejni ali pa lahko bi rekli tudi brezmejni prostor. Zdaj so krajani dobesedno res žalostni, ker jim manjka vse. Ker mi smo bili zelo dejavni in to je za kraj ogromno pomenilo. Mi smo imeli en kup koncertov, ne? To zdaj vse manjka. In šele zdaj se vidi, kaj manjka. Ko beremo tiste zapisnike in gradiva iz začetka delovanja društva, ne? In zdaj to je res kot dan in noč,
koliko so bili takrat ljudje, koliko časa so imeli za to skupno delo in druženje. Ljudje rabijo nekaj več, en celosten pristop, en večer, katerem lahko srečaš prijatelja, nekaj popiješ, si pogledaš nekaj in nekaj zapoješ tudi sam, če nekaj znaš zapeti. Poleg tega, da z folklorno sekcijo in prek društva ohranjamo naše korenine, predajamo našim otrokom delček te kulture, mogoče še bolj pomembno je prav tisto medkulturno sobivanje. Čeprav se je vedno govorilo, joj, mesto brez srca, mesto brez duše, je to zelo, zelo se spremenilo. Prav tudi na račun kulturnega udejstvovanja amaterskih skupin in društev. To se počutimo zelo povezani. Ne? Itak, to, recimo v tem zbori v Kromberki je potem tudi moj nono. Ne? In ga je učil Vinko Vodopivec spet. To je bilo pred vojno, pred drugo svetovno vojno. Tako da ja, imamo vsi neke pevske korenike. Ne? Vemo, kakšna je naša zgodovina, kdo nas je popeljal naprej, koliko je pomenila pesem slovenska. Vendar pa zdaj smo, mislim, na enemu prelomu, ko moramo mladim nekako drugače dopovedati, kaj to je, kaj to pomeni in kako je pomembno to. Na mojo srečo so šli skozi 4 generacije glasbenikov tukaj in vse 4 generacije so postali danes priznani glasbeniki, jih dobiš v več zasedbek, od Magnifika do Laibachu, posod. Torej, z tega vidika sem zelo ponosen na njih. Tudi kot fotograf rad raziskujem predvsem zase. Potem pa pride nek trenutek, ko to želiš deliti z ostalimi in si vesel, da to čim več ljudi vidi. Sem dosti let, dosti ur preživel v teh prostorih. Prvič sem bil tu po mojem kar na vaji, prvi vaj od Big Benda Nova, ki sem se mu pridružil. Sem bil v prvem letniku v srednje šole. Najprej kot saksofonist in potem smo skupaj ugotovili, da boljši igram klavir, kot da sem se preselil za klavir. Je možno nekoč v prihodnosti pričakovati, da Nova Gorica dobi tudi profesionalni ali pa vsaj polprofesionalni orkester? Ne? Je danes neprimerno več mladih obiskuje in se glasbeno izobražuje tudi v tujini. Nekako skrbimo za besedo v Novi Gorici, da bo beseda, ki je tako pomemben inštrument, ostajala in ne zgolj ostajala, ampak da bo povedala tisto, kar mogoče tudi v družbenem smislu ni ravno sprejemljivo. Vaje imamo pa v točki. To je ta točka, tu se mi dobivamo. Nudi prostor za ustvarjanje, prostor za druženje in ne nazadnje tudi za razstave. Rože imajo običajno vaje ob ponedeljkih, ob 20. uri v tej sobi, pevska soba številka 1. Točka je neko oporno središče, tako za naše ustvarjalce, kot tudi za snovanje recimo novih projektov. To je odprt prostor, ki se sam vzdržuje, tukaj so številna društva, imajo svoj dom. Se tudi počutimo kot doma v prostorih Zveze kulturnih društev. V bistvu res brez točka, niti ne vem, kje bi bili. Je to nek kraj, kjer v bistvu smo. No? Tako. Točka je srečen kraj. Tu prihajajo ljudje, ki po vsakodnevnem delu se srečajo, se ne nazadnje družijo, pozabijo na vsakdanje skrbi. To je, bom rekel, prav brlog dobrih ljudi in zelo pozitivne energije. Nekaj pa je še takih ljudi, ki se jih človek razveseli. In kaj je sreča? A kdo ve odgovor? Je od življenja večja? Je jemanje
ali dajanje njen izvor? Če se jemlje, od koga? Od drugih ljudi ali od Boga? Če se daje, komu? Drugim ali srcu svojemu? Sreća je nešto prelepo, jedno divno osjećanje koje treba da uzimamo pohlepno, koje od radosti veće, a od ljubavi manje. Sreću nam donose male stvari, ali se sreća lako kvari. Zato treba da je čuvamo tako što sve loše od sebe guramo. La felicità sono la luna, il sole, la pioggia. A volte per essere felici basta qualcosa di dolce. La felicità è ogni nuovo giorno e a volte anche ogni notte, ma con un po' d'aiuto da qualcuno. Za sreća potrebni se luge pravi, takvi što srećata negi davi. Sreća ni nosat tije, to ništo nikogaš nema da go razbije. Nim za se stopati fala, blagodaram bidiki srećata, ne je rabota mala. In, što je sreća? Da li neko im zna? Drugi odgovor? Da li je pogolema od života do sreća? Da li se zema, da li se dava? Ako se zema, od koga, koga? Da li se jemlje od koga? Drugi ili od Boga? Ako se dava, od Boga? A koga ne moje? Če se daje? Na drugi te i na srce to svoje. Drugim, ali se mentom svoje. Sreća je nešto prekrasno. Sreća je čudovita reč. Blisko. Krasno se lako mogo zemljamo. Što od radosti je pogolemo. I od ljubosti pomalo već. Ponisko. Ne dvojno. Sreća nam prinaša majke stvari. No sreća da brzo se razvoje. Pa zato treba da očuvati da se loše od sebe odrivati. Sreća su solce, drž, luni si, čas i najvajno vol, ne vreća volta i krvi. Sreća je tudi vsakno dan, čas i tudi vsaka noć, čerej mamo zlo, sve kol majke su moć. Sreća su potrebni pravi, takvi što sreća ta negi da se, sreća ni nosa je prek drugih gradobljena, prežni, bi bila izgubljena. Nim za vse rečem hvala. Hvala, ker sreća ni reč mala. Thank you.
Thank you.
Umetnost dolgo ni bila najvišji dosežek duha. Že zdavnaj so izvenele mehke, gusarske noči, sprehodi v spremstvu domišljije in zvezde za manj tekmujejo žarometi. Naj bodo dnevi še tako svetli. Meso nas blago opominja, da smo končni. Tudi ideje dobrote in ljubezni ne pomagajo lepoti, da bi zasijala v svet, oslepljen z laserskimi snopi in svetlobnimi efekti vseh vrst. Koga še zanimajo junaki in antijunaki? A kako težko je biti prepričljiv, kar se zgodi je največkrat komaj verjetno. Bodi pravična. Pravkar si začutila, da rada živiš, zato ne boš pokončevala ne sebe, ne nikogar drugega. Pošteno si priznaj, da si niti ne sanja, kako nadaljevati. Preprosto, bodi in čakaj. Gotovo se bo kaj zgodilo. Kaj lepega. Leenkrat bi videl, kak sonce gor gre. Bi videl, kak luna, kak zvezde blešči. Altama poskuša nad mano si noč. Ne vim nič od nivo, obdaja me noč. Leenkrat bi videl, kak sonce gor gre. Kak lepo je so se veseli. Začnu ti drobne ptičke pit, to mene veseli. Vigriti pojejo ti drobne ptičice, ščinkavci, cajzelci in pasinice. Med nimi pa poje veselo kuku, stvarjeno vse je tako. Kak lepo je poli, začinja orš cvetit, ker vse, kar boli cveti, jeseni dozori. Po polju se ziblje to glasje rumeno, pšenično, osino in tudi ržino. Pšenici prebljica, prebljiva, prebedu, stvarjeno vse je tako. Ptica zapoje, pa sam ne vim ki, zelene gostiči na vejci sedi. Tra-la-la-la, tra-la-la-la, la-la-la-la, tra-la-la-la, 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 la-la-la-la, tra-la-la-la, tra-la-la-la. Vinyaresis tu con me. Sé que esta autunno nos portas con chi gris e buere a est un tren notturni e dentri sol no e fur sol la ploie sui finestrins. Nog, nog beson, nog bestebe.
Сега сум сама и ти не си крај мене. Зошто е крај? Зошто сум сама без тебе? Во што погрешив ме? Зошто е пуста ноќта без сни? И зошто се мрачни овие дни? Io, che ti cerco in ogni mio sogno, e tu bevi dai miei occhi quello che la voce non può dire, che la poesia più bella è scritta sulle tue labbra. Zosto è pusta? Zosto è pusta? È pusta? Nocta besni? Nocta besni? I zosto se mračni? I zašto se mračni? Ovije dni. Ovije dni. Che la poesia è più belle. Che la poesia è più belle. I è scritte. I è scritte. Sui tei labris. Sui tei labris. Želim si zdravja. Želim si sončnega vremena. Želim si kreativnih misli. Želim si miline. Želim, da sva deca bodo zdrava. Želim si, da bojo vsi otroci zdravi. Želim si glasbe in optimističnega duha. Želim si sprehod s prijatelji ob polni luni. Želim si profesionalnega plesnega ansambla v Novi Gorici. Želim si več sočutja do živali. Želim si biti sprejeta na študij. Želim si sonca naši domovini. Posakovam vsekoje dete na ovoj svet, da ima topol dom, hrana i obleka. Želim si da bi imel vsak otrok na tem svetu topel dom, hrano in obleko. Želim si večje spodbude med ljudmi. Želim si sreče. Želim si ljudske razsodnosti. Želim si uspešnega življenja. Želim si smeha. O voi che il cielo non sei mai dividut. Želim si da nebo nikdar ne bo razdeljeno.